Velenju sta igrala dva kluba, ki sta izpadla iz pokala Slovenije pred kratkim. Rudar je doma pričakal nogometaše Aluminija. To je bil dvoboj iz spodnega dela lestvice. Domači Velenčani so bolje štartali, tekla je šesta minuta, ko je odaleč sprožil Jahič, ki je znan po svojem močnem in natančnem strelu, tokrat je meril mimo gostujočih vrat. 15. minuta, prva res lepša akcija za Velenčane po kotu Grbiča, odbita žoga in vratnica Babiča, ostala je pri začetnem rezultatu. Še napad za Aluminij, podal je Krljanovič, streljal pa Petrovič, najlepša priložnost gostov do tega trenutka. Še ena podaja skuta, odbita žoga in potem strel Grgiča, izvrstna obramba pa tokrat Janžekoviča, ki je ohranil svojo mrežo nedotaknjeno. Zadnja akcija prvega polčasa, Vrbanec je meril oddaleč, Radan je žogo uspel odbiti, potem pa še ena priložnost za Aluminij in na koncu le kot za gostujoče nogometaše. Drugi polčas in zgolj ena sama resnejša akcija, John Mary je streljal z ogromne razdalje in skoraj je presenetil Janžekoviča. To je bila še zadnja akcija tekme, golov tokrat ni bilo, kajti tekma bila zelo izenačena, Rudar Aluminij na koncu neodločenih nič proti nič. Pa mi bod kot kuće, tri na strani, kao da imamo neko prokletstvo ovdje domaćeg terena. Danas smo očekivali... Ja, doma točka in tri u gosteh, kao da imamo doma neko prekletstvo u zadnjem času. Aluminij je izjemno neugodna ekipa, vedeli smo da bo to zelo teška tekma. Imeli smo nekaj več priložnosti, če bi dali recimo gol v prvem delu, potem bi imeli verjetno več prostora, ampak tudi oni so bili nevarni v proti napadih. Imajo namreč kvalitetno trojico, Vrbanec, Škoflek in Petrovič. Mislim, da je rezultat realen, imeli smo pobudo in več priložnosti, ampak pred golom bi morali biti nekoliko bolj zbrani. Petrovič, ja mislim, tako da su nam pretili, na kraju možda rezultat je realan, tačno da smo imali veći posjed, možda neku priliku više, ali treba malo više spretnosti pred golom protivnika da bi se osvojilo te tri točke, te tri bode. Ja, jaz bi danes vam čestitao za zelo dobro pametno igro in za borbenost, ki so prikazali na te tekme. Tekma je bila prava prvenstvena, težka tekma. Mi smo imeli svoje priložnosti, pa tudi domačini so imeli svoje priložnosti. Na koncu mislim, da je rezultat prvičen, da je pika vsakega.